Lep pozdrav tistim, ki nas gledate, lep pozdrav še vsem ostalim, ki nas bo gledali kasneje. Moje ime je Marjan Žiberne. Moj sogovornik, najbolj ste ga spoznali krup tele maski, je Tadej Golob. Lahko bi rekli velika vrnitev po tej nesreči, ki se je zgodila v začetku septembra. Veliko se je ugibalo o tem, kaj vse se je zgodilo. K sreči se ni veliko pisalo, se mi zdi, da mediji so bili tokrat vljudni. Tadej, kaj se ti je zgodilo? Na sestopu z vrha Loške stene sem padel. Zdaj, tale, ki je bil z mano, moj soplezalc, je rekel, da je slišal škrtanje skalo ob skalo. Tako da najbrž je bila neka nesreča, ker jaz, kolikor jaz sebe poznam, jaz sem bil vedno zelo previden, tudi pri takih planinskih poteh, pri sestopanju. In skoraj se ne znam predstavljati, da bi šlo za neko lahkomiselnost, ali pa morala je biti nesreča. Ne? Utrpel si številne poškodbe, 3 zloma vretenc, verjetno se bodo te stvari dolgo celile, stegnenica, medenica, še kljub drugih težav. Si imel občutek potem, ko si se začel po dobrih 10 dneh postopoma izbujati iz kome, da si se še enkrat rodil? Dobil sem občutek potem, ko so vsi drugi govorili. Ne. Jaz pravzaprav niti nisem vedel, kaj se mi je zgodilo. Ne. Jaz sem spraševal predvsem svojo punco in ona je rekla, da sem se v hribih poškodoval. Ne. In jaz sem bil tako zelo neprijetno presenečen, ker nisem imel spominov, da sem šel v hribe. Tako da sem moral, sploh se nisem spomnil, kam sem šel in zdaj šele. In tudi fotografija, ki sem jih naredil, sem videl, kje sem bil, ampak najprej sem mislil, da sem bil z njo, ne, ker tam, kamer sem šel, tisti ni bilo nič nevarno. Ne, in celo si je vdahnila, ko sem povedal, da kam grem. Ne. Tam sem recimo lani se stopil, pa še večkrat, četrtič sem šel tam dol. Ne. Fizične poškodbe so bile hude, ampak zgleda, da boš čas... Ja, jaz sem pač se zlomil vsa vratna vretenca, vseh 7, potem eno prsno, stegnenico, tele kosti medenice, pa lopatica, recimo levo. Ne. Potem pa najhujše bilo pa, so bile pa možganske krvavitve, ne. Teh je bilo več. In zato se ni vedel, kaj bo z mano, ko pridem k sebi, ne, če bom sploh. Zdaj si 2 meseca dobro po nesreči, si izgleda brezhibno v kondiciji umski. Po mesecu pa pol si kljub tem pričakovanjem in strahu, kaj vse se bo zgodilo, glede na te poškodbe možganov, ki si jih utrpel. Po mesecu in pol si vzel skoraj da dokončan rokopis v nove kriminalke v roke in ga dokončal. Ja, mislim, jaz moram reči, da sem že pred tem, ko sem bil zdrav, po vsaki knjigi dvomu, da bom kaj podobnega uspel napisati še enkrat. Ne. Ker je to ogromna energija bilo v to vloženo. In zdaj, recimo, ko sem se lotil tega, mi je to manjkalo, prav ta energija. Ne. Sem non-stop utrujen in težko sedim recimo za mizo in nisem mogel zdržati kaj več kot 2 ure. Recimo. In, tako da zdaj ne vem, kaj bo. Ne. Kar se tiče možganov, pa to bi rekel, da je vse tako, kot je bilo prej. Ne. Kar se pa energije tiče, bi pa imam predvsem manj. Ne. Ker energija pride tudi z ukvarjanjem športom in s tem podobnimi zadevami, ki pa se zdaj ne morem. Ne. Ampak uredniki imajo zdaj tvojo novo knjigo v rokah. Predvidoma ne bi šla, kolikor mi je znano, v začetku decembra. Menda ima zelo pomenljiv in aktualen naslov Virus. Ja. Jelka Ciglenički zdaj bere to knjigo in prvi odzivi so fantastični z njene strani. Tako da upam, da bom, potem bo šla še k lektorci in upam, da bom imel malo dela, ko pride od njive. Ne. Kar se pa tiče Virus, seveda dogaja se v času te krize, te korona krize in našel sem neke sporednice z virusom, s širjem virusa in s kriminalnimi dejanji, zato tak naslov. Ne. V bistvu pa koronavirus ni edina stvar, ki straši po tej deželi in po svetu. Zdi se mi, da obstajajo še drugi virusi. Koliko te vznemirjajo? Govorim o družbenem stanju, seveda. Ja, to me tako kot vsakega posameznika. Mislim, nisem ta virus
prišel k nam ta trenutek. Ne? Še druge stvari so od političnih in tako naprej. Ampak to sem poskušal nekako minimizirati v tej knjigi. Ne? Tako da je čisto krna kriminalka, bi rekel. Po zimi se je vrtela nadaljevanka Jezero po tvoji prvi kriminalki. Mm. Odziv je bil izjemen. Če imam prav spominu, je že prvo gledalo 275 tisoč ljudi. Govora je bilo o snemanju drugega nadaljevanja. Zdaj smo tik pred podpisom s TV Slovenije in mislim, da se bo to zgodilo za Lenino park in pa za Dolino Rož. Da bi oboje skupaj v 6 delov pač dali. Ne? Ne v 12 delov, kakor bi bilo po analogiji z Jezerom, ampak v 6, kar mi je po svoje tudi všeč. No? In bi se naj naslednje leto snemalo. Kdo režira? Ista ekipa kot prej. Ne? Loser. Pa. Če se še vrneva malo k knjigam, zadnja leta veljaš za najuspešnejšega slovenskega pisca z izjemnim medijskim odzivom, z izjemno prodajo in branostjo svojih knjig. Nekoč si pred leti rekel, da se boš smatral za uspešnega takrat, ko bodo na frankfurtskem letališču prodajali tvoje knjige. Se ti zdi, da si ki bližal temu uspehu? Zdaj, približal sem se toliko, da lahko živim od doma, od tega, kar ne prodam. Ne? In upam, da se bo to nadaljevalo. Tudi to korono krizo sem finančno gledano še kar nekako uspel prebroditi. Zdaj, da bi pa v tujini prodajal svoje knjige, to pa se je pokazalo na nek način večji izziv, kot mogoče je izgledal. Ne? Preprosto Slovenije nihče ne pozna. Ne? In tu je osnovni razlog, zakaj Skandinavci uspejo prodreti svojimi knjigami, Slovenc pa dvomim, da bo, ne? Ali pa ne vem, no, se mi zdi, da nekako, da je to uvira. Imaš kakšno mnenje, kaj bi se moralo zgoditi, da bi bil kot Slovenc pripoznan v tujini? Nekdo bi moral, preprosto bi se moral nekdo v eni pomembni tuji založbi bi moral verjeti v to, da lahko proda Slovenca. Ne? Če bi to verjel, bi že jaz verjamem, da nisem slabši od Skandinavcev, recimo, ne? Ker jih tudi berem in nobena favšija me ne popade, ko jih berem. Ali pa občutek slabe vesti, ali kaj podobnega. Preprosto, nekdo bi moral v tujini ekonomski interes najti v konkretnem, se pravi, v meni, recimo. Ampak menda se vsaj ena od tvojih knjig vendarle tudi v tujini prodaja. Menda jo kupujejo visoki funkcionarji nacionalnih nogometnih zvez. Ja, to sem slišal, da se biografija Petra Čeferina prodaja na ta način, ne? Ker je prevedena tudi v angleščino. In nimam nič proti, če na ta način nekako se moje ime tudi, če piskaček pristavim zraven. Omenjali smo virus, tvojo četrto kriminalko. Drugo tvoje usporedno življenje je pa pisateljsko, je pa bolj recimo temu obrtne narave. Pišeš biografije. Mislim, da bi morala v kratkem tudi izid tvoja sedma po vrsti. Začel si, mislim, da leta 2004 s Petrom Vilfanom, nadaljeval z Zoranom Dragičem, Predinom in tako naprej. In zdaj je zdaj je Božo Dimik na vrsti. Ta knjiga pravzaprav končana. Je pa ta problem, da se Božo Dimik vsake toliko spomni še česa in potem treba kaj dodajati. Ne? Drugač pa mislim, da kar se mene tiče, je zadeva končana. Ne? Bi lahko izdal že kar nekaj časa nazaj. Se javljajo novi kandidati za biografije? Nekaj časa je bilo zelo pestro, ampak zdaj, odkar sem se zvalil po tistem hribu, ni nikogar. No? Mogoče pač mislijo, da ne bo šlo nekaj. Glede na vse povedano, se mi zdi, da mogoče lahko celo s to debato zaključimo in zaželimo nekemu novemu virusu srečno pot, takemu, ki ga bomo z veseljem vzeli v roke in ga brali, tebi pa predvsem hitro okrevanje in da se ti hitro vrne energijo, ki jo potrebuješ za vsakdanje življenje in posledično tudi za tvoje ustvarjanje. Ja, iz tvojih ust v neka ušesa, recimo. Hvala.